Konzola PlayStation 5 je končno dobila novo ekskluzivo, ki pokaže mišice te nove naprave in v katero je bilo vloženo kar nekaj denarcev. Sonyju je treba čestitati, saj si je upal žanr roguelite, ki je do sedaj krasil izključno samo indie naslove, preseliti v visokoproračunske vode, za izdelavo pa je najel studio Housemarque, ki je do Returnala delal samo na 2D arkadnih twin-stick streljačina. Returnal se začne precej skrivnostno in zgodba bo ostala zavita v tančico skrivnosti tudi potem, ko boste v igranje vložili nekje ducat ur. Naša junakinja Celine se znajde v vesoljski ladji, ki je namenjena proti planetu Atropos. Njeni senzori so namreč zaznali čuden signal, ki kar kliče po riskovanju, a žal se med našim pristajanjem zgodi nesreča. Celine in njeno plovilo zasilno pristaneta in naši junakinji ne ostane drugega, kot pa da iz sebe spere v umazanijo in se odpravi v raziskovanje prvega območja. Zaplet morda koga spomni na filme, kot so Osmi potnik in podobnosti se tukaj s to mojstrsko filmsko licenco ne končajo. Takoj ko zakorakamo v prvo območje, boste naleteli na tiste čudne biomehanske spojine, ki jih je tako slavno prvič predstavil ustvarjalec H.R. Geiger. Že naša vesoljska ladjica vsebuje zelene zaslone, prvo območje pa povsod drži davno zapuščene vesoljske ruševine, ki po sebi nosijo povsem tujo tehnologijo. Med to poraščeno floro, Celine naleti na prvo truplo in ko to obrne, spozna, da je to ona sama. Seveda je Celine sprva šokirana, ko prvič naletita na sovražnike, ki vam merico zdravje pripeljuje na ničlo, je ta skrivnost odkrita. Celine se je namreč ujela v časovno zanko, tako da ne mora umreti, ampak se vsakič zopet rodi na svoje ladji. Sovražniki se reseterajo, okolica pa je ob vsakem našem novem začetku povsem spremenjena. Ta zaplet je tudi značilen za vse roguelite igre, ki imajo preprost recept. Prebijajte se skozi naključno generirane stopnje in če umrete, izgubite ves nabran zaklad in začnete zopet od začetka. Ponavljaj, dokler z enim življenjem ne pridete do konca igre. Returnal zaradi tega recepta vsekakor ni lahka igra in je ni kar tako enostavno priporočiti. Morda bi kdo pomislil, da če že ima rd težavnost tipa Dark Souls igr, potem mu bo všeč tudi tole in čeprav Returnal malce spominja na te igre, se vseeno zaradi smrti igra povsem drugače. V Dark Souls ob smrti izgubite svoj napredek kot zadnje sranjene točke. V Returnal lahko igrate 2 uri, v roke dobite priljubljeno orožje, nase navlečete vrhunske dodatke, a če umrete, se morate posloviti od vsega tega in zopet začnete igranje z začetno pištolo in brez vseh nabranih nadgraden. To je resnično adrenalinska izkušnja, pri kateri šteje vsaka poteza. K sreči PlayStation 5 mišice poskrbijo za tekočo izkušnjo, saj zadeva teče pri 60 sličicah na sekundo pri ločljivosti 4K. Med svojim igranjem nisem naletel na nobeno zatikanje ali pa hrošče, kar je za igro v leto 2021 že pravi čudež. Vsa ta optimizacija pride pošteno prav pri nasprotnikih, ti so presneto agresivni in vas skoraj vedno napadajo v krdelih. Tule se vidi, da ima razvijalec korenine v 2D arkadni streljačina, saj sovražniki proti vam prožijo različno geometrično razporejene strelke, ki jih v tretji osebnih streljačinah niti nismo vajeni. Za našo obrambo nam je na razpolago okoli 10 različnih orožij, ki jih včasih najdemo v okoli posejanih skrinjah ali pa jih strgamo iz rok kakšnega težjega sovražnika. Vsako orožje vsebuje svoje statistike in omogoča sekundarni način streljanja. Razvijalec je tu plodno koristil napredne tehnikalije DualSense kontrolerja, saj v nasprotnika streljamo z rahlim pritiskom na sprožilec, za sekundarni strel pa sprožilec pritiskamo do konca. Zadeva je izredno priročna, a če vam slučajno ne ustreza, bodite brez skrbi, se igra omogoča razporejanje tip glede na želje uporabnika. Tudi same stopnje so domišljijsko ustvarjene in so razdeljene na posamezne sklope. Prvi je denimo gozdni in ko opravimo zadnjim šefom, se preselimo v puščavsko okolico, ko ubijemo še fetino tam, pa se preselimo v bolj futuristično okolico in tako nas Returnal vsake toliko razveseli z dobrodošlimi spremembami, ki ohranjajo izkušnjo sveža. Vsaka odstopen od sebe vsebuje eno glavno in kup stranskih poti, no vas pa je, da si izberete svojo pot. Tu je še cel kup skrin in predmetov, vendar je treba biti pri poberanju vsega, kar vidimo previden. Nekateri predmeti ali skrinje zakladov na sebi namreč nosijo stopnje korupcije, tako da boste o prevzemu predmeta tega sicer dobili, a ste si dodali tudi negativen občinek, ki vam zmanjša statistike. Tako je tu vedno prisotna igra tveganja, ki je pomembna še posebej takrat, ko je merica zdravja nizka, okoli vas pa ni ničesar, kar bi vam takrat obnovilo status. Returnal je odlična igra in morda znanilec selitve roguelite formule v visokoproračunske
projekta. Res je, da zadeva ni lahka in ko izgubite dobro nabilden lik zaradi kakšne traparije, bi najraje igralni plašček vrgli v zid. Špil ni perfekten, saj bi nam igra lahko omogočila, da sabo nosimo več kot samo eno orožje, ob smrti pa se na začetku zavrti uvodna sekvenca, ki je zamudna in postane čez čas tečna. Razvijalec bi lahko tudi poskrbel za malce več različnih nasprotnikov, saj se tistih letečih tečnežev v začetni stopnji hitro naveličaš. A na splošno je Returnal vreden svoje cene in vsebuje vse tisto, kar so nam razvijalci tudi obljubljali. Le bodite pred nakupom prepričani, da vam tak tip igranja ustreza in če je odgovor glasen ja, potem nakupa zagotovo ne boste obžalovali.